92 najboljših dijakov iz 18 šol, spremljalo jih je 48 mentorjev, se je pomerilo v nalogah, ki so jih določili na šoli gostiteljici. Recimo iz tehnika računalništva, kjer je moral postaviti torej strežnik in izdelati spletne aplikacije s povezavo z samim omrežjem. Potem v programu računalnikar so morali torej sestaviti računalnik in pa seveda ga usposobiti za končno pisarniško uporabo. V programu elektrotehnik smo imeli krmiljenje frekvenčnega pretvornika z mikrokontrolerjem in pa tudi še iz programa elektrikar, kjer so morali izdelati razdelilno elektroomarico. Eno od nalog iz računalništva so najbolje opravili dijaki šolskega centra Šiška. Pri sestavi elektroomarice so bili prvi dijaki programa elektrikar iz Krške šole, sicer pa so zmagovalci vsi, ki se udeležijo tekmovanja. Ta prispeva tudi k navajanju na samostojno delo. Z dobro pomočjo in pravilnim pristopom tudi obrtnikov oziroma ljudi, ki jih bojo zaposlili, bi se kmalo vključili v to elektroinštalatersko delo. Priprave na tekmovanje so bile zahtevne. Začeli smo jih že v lanskem letu. Praktično v septembru smo začeli z razpisom tekmovalnih nalog. Potem smo imeli tudi srečanje za mentorje vseh šol na naši šoli, da smo jih seznanili s tem, kako bo tekmovanje potekalo. In v tej zadnji fazi je bilo treba pa še veliko postoriti, tako da večinoma je to res, nekako nam to uspeva, zato ker mentori vedo, da je to pač potrebno in da v tem vidijo tudi svoj smisel. Šolsko ministrstvo bi lahko več prispevalo za izvedbo takšnih tekmovanj, ki krepijo pomen poklicne kvalifikacije, pravi Pavlovič. Vodja tekmovanja pa je dodala, da je trud mentorjev poplačen s tekmovalnim vzdušjem. Takoj na začetku je sploh bilo čutiti to vnemo, to željo po znanju, saj so vsi se takoj zatopili v delo, vsak je torej vedel, kaj more narediti in energija, ta delovna, je bila res izjemna. Prihodnje leto bo tekmovanje pripravil Šolski center Novo mesto.